Dobrodošli na 25. festivalu narodno-zabavne glasbe Slovenije. Vokalno-instrumentalni skupine z diatonično harmoniko ter dvo- in večglasnim petjem Vurberg 2016. Vurberg moj, z nami boj, to je vsa Slovenija. Pesmim ste, kot popoj, grejo iz srca. Dobar večer. Ja, srebrni jubilej Vurberškega festivala dokazuje, da je Vurberški grad najbolj pojoči grad v vsej Sloveniji. Domačin je sanjal, imel je pogum in zagnan je bil. Želel si je, da bi njegov kraj postal prepoznaven po vsej Sloveniji, pa tudi čez meje, na prav poseben, lep, prijeten način. Skozi slovensko glasbo, skozi slovensko petje. In ker je ustrajal pri tem, je dosegel, da je danes Vurberg prepoznaven kraj in zato sem vesela, da bo nocoj vaš in naš in moj gostitelj Janez Toplak. Dober večer. Janez, letos si gostitelj in jaz bom seveda, ker si tukaj v imenu glavnih organizatorjev festivala, bom izkoristila svojo žensko radovednost in bom spraševala. Si tukaj v imenu turističnega društva Vurberg. Kdo ste to? Domačini, Vurberžani, ki imamo radi svoj kraj, pa tudi narodno-zabavno glasbo. V veliko pomoč so nam soorganizatorji. Občina Duplek, RTV Slovenija, regionalni center, ZKPO in pa agencija Gržina Videoton. No, prav zaradi vseh teh lahko jim seveda zaploskate. Zaradi vseh njih smo že na 25. festivalu in tudi 25-tič bom prebrala festivalu vokalno-instrumentalnih skupin z diatonično harmoniko z dvo- in večglasnim petjem. Vurberg letos 2016. In kaj lahko še ob tem rečem, da je to najdaljši naslov, ampak vse pove. Res je. Veseli smo tega. In tudi ponosni. Ja, in seveda, zadaj slišite, tukaj je veliko ljudi, tukaj so navijači, oni že morda kaj več vidijo, kot drugi vidijo in zato je spodbujanje toliko bolj primerno in smo veseli tega. Ampak Janez, je zate je bil vseeno ta festival majčkeno voditeljski izziv tudi? Morda tudi. 22 sem jih vodil, 21 ste boj. Hvala, Ida Baš. S veseljem, hvala lepa. Na drugem je delala družbo Danica Godec, 10. je vodila Natalija Verboten, lanskoletnega Jože Mikec. In zdaj le povejva, da sta se želja in seveda cilj združila leta 1992. Vurberg bo postal glasbeno središče Slovenije za vokalno-instrumentalne skupine z diatonično harmoniko. In je postal. In če se ozremo nazaj na prekojeno pot, ponosni smo in veseli smo na zvesto občinstvo. Zdaj si pa le zaploskajte. Peti in igrati pomeni biti vesel. Veselje pa, kot veste, spodbuja zdravje. In slovenska narodno-zabavna glasba je zagotovo tista, ki poskrbi za dobro voljo. Tudi zato bomo leto začeli z navihanimi muzikanti iz Zasavske regije. Besedili je napisal Jože Galič, glasbi in priredbi pa Rok Švab. Zgodnja pomlad in prebrisane je glave. Navihani muzikanti. Čišnje dobiva se zvečer, da skupaj potešimo.
sine mir, ko na okoli mraz je, tu nama je toplo. Kotiček ta skrivnostni, ni siglo še oko. Skudnja pomlad, za mlade je zaljubljene, zaigra srce. Skudnja pomlad, ko sonce nas ogreje spit, ko imam te rad in najin vas je svit. Pod krošnjo divje čišnje spomladi se budi, trobintice in zvončki opojno zadehti. Od ružic najbolj bujna, a meni ti se zdiš, po pravlični lepoti privlačno se dišiš. Pomlad, za mlade je zaljubljene, saj prav takrat nam zaigra srce. Skudnja pomlad, ko sonce nas ogreje spit, ko imam te rad in najin vas je svit. Še veseljak in bo, je prav navihane narave, vsako lepša danino. Sprehajava se ob večeri, marsikaj poveva si, ob vseh poljubih tisočeri, pa si krajšava noči. Sem čiraj se odločil, kar z njo se bom poročil, je lica lepega in dobrega srca. In če bo moja žena, bo srečno poročena, jo ljubil bom za tri do konca svojih dni. Če bo moja žena, bo srečno poročena, jo ljubil bom za tri, do konca svojih dni. Moj fant prebrisane je glave, prašo prej je mamico, se spomnil je manire prave i prinesel ružico. Sinoči mamica dejala, mi na štirije oči, če boš predolgo ga čakala, kako tiček ti zbeži. Kako lepo nam bo na ovce ti vse rajalo pod tri noči, če očka se bo polki zavrtil, preširan vas vesel. Če očka se bo polki zavrtil, preširan vas vesel. Z Janezom bova danes obujala spomine in seveda se bova ob tem najprej spomnila začetkov na ansambel Lojzeta Slaka. V njegovih rokah je že zaživela diatonična harmonika.
Bil je tudi gost na prvem festivalu s svojim ansamblom. Zakaj prav ta vesela in poskočna harmonika, rdeča nit vašega festivala? V kraju smo imeli ansambl Fantje izpod Vurberka. Igrali so na frajtonarico, več glasno prepevali. Tu je bila ideja. In ker v Sloveniji še ni bilo takšnega festivala, in ideja je bila resnično rojena. In če govoriva, prvi festival je bil posvečen prvemu rojstnemu dnevu mlade in neodvisne države Slovenije. Bil je točno na dan državnosti 25. junija. Pa ne več dolgo, ne? Trikrat nam je še uspelo, da smo na ta dan organizirali festival, pozneje pa je bilo vse več prireditev in odločitev je padla. Tretja sobota v juniju je Vurberška in še vedno prepevamo Zavestjo v srcu. Ja, in to morava povedati, da je vsaka organizacija tako velike prireditve, kot je tudi ta precej zahtevna, še toliko bolj morda, če sta zraven radio in televizija, ne? Ja, veliko ljudi je vključenih v to. Ne vidimo jih, tudi slišimo ne, toda zgoščenka, bilten, goste povabimo in jih popeljamo po občini. Ja, in eden, takole sem brskala majčkano po preteklosti, eden zvestih obiskovalcev je zapisal takole, ko sem razmišljal, zakaj je Vurberk tako poseben. So mi najprej prišli na misel ljudje, organizatorji. Zelo jih cenim. Bil sem na vseh slovenskih festivalih in brez slabe vesti lahko povem, da Vurberk je in bo številka ena. Leta 1992 sva se poslovila z besedami na svidenje prihodnje leto. Toda mediji so bili nekoliko skeptični, mi pa smo takrat že želeli in slutili, da bomo šli naprej in dokazali, da upanje umre zadnje. To pa je tudi istočnica za naslednji ansambl. Zanj sta obe viži ustvarila Vera Šulinc in Primož Kirič, muzikant in Ptujske ulice. Ansambl Upanje. Svoja in kitaro zlato uglasi. Muzikant, ki v vaše kraje prida, roko stisne, dober dan želi. Se vidno vsem ljudim razda, bolečino skrito pa pusti doma. Z vami poje vas iskrino nasmeji, s pismijo se od vas oslovi. Poskoči, če se mlado mu dekle smeji. Se bi dal i za en drobec riča, jutri pa že spit naprej hiti.
sonce vidno vsem ljudim razdam. Bolečino skrito pa pusti doma. Z vami poje vas iskrino nasmeji, s pismijo se od vas poslovi. Je zgodilo z nama, moja lepa ljubica. Nič več nisva srečna skupaj, kakor včasih sva bila. Vse bolj redki so trenutki, ko nasmeješ se z menoj. In ko šel sem kamorkoli le s teboj. Danes, ko skrivaj te gledam, vem še vedno lepa si. Kot takrat, ko prvič videl sem te samo med ljudmi. Spomnim spet se ptujskih ulic, tja sem včasih šel s teboj. In ponosen bil in srečen, da sem tvoj. Sredi mesta ti hoždi. Stare ptujske ulice, ko jih gledam, kot da spijo lepe in zasanjane. Te gledam, bil še vidno lepa si. Kot takrat, ko prvič videl sem te samo med ljudmi. Spomnim spet se ptujskih ulic, tja sem včasih šel s teboj. In ponosen bil in srečen, da sem tvoj. Sredi mesta ti hoždijo stare ptujske ulice, ko jih gledam, kot da spijo lepe in zasanjane. Zdaj pa o nagradah. Na drugem festivalu je bila prvič nagrajena pevska izvedba. Na tretjem prvič dvoglasno in večglasno petje. Na 10. festivalu je bila prvič podeljena plaketa, imenovana po pokojnem Slakovem Slavčku Jožetu Šifrarju za najboljšo večglasno vokalno izvedbo. Pobudnik zanjo je bil redni obiskovalec festivala Vurberg, sicer Slovenec, ki živi v Švici, Franci Smrekar. Veliko nagrad pravzaprav podelite. Ja, tudi za tri besedila. Od 2012. dalje plaketo Lojzeta Slaka za najboljšo izvedbo. Radijske postaje izberejo najboljšo vižo, strokovna komisija se odloči, prištejemo glasove občinstva in dobimo zmaje.
Tule pa zdaj pride to nam je vrsto. Menda je štajerski vitez koncem 11. veka kot pogumni in zelo močan junak v hosti sedanjega Vurberga z gorečim polenom ubil velikanskega zmaja, ki je prebivalcem ondotnega kraja delal leto za letom mnoge škode. Piše v krajevno-zgodovinski črtici o Vurbergu. Zmaji torej? Zaradi legende? Ja, lastniki Vurberka so imeli zmaja v svojem grbu, danes ga ima tudi občina Duplek in postali so glavne festivalske nagrade. Te lične čudovite skulpture izdeluje umetnica Bernarda Kovačič iz Šmartnega ob Paki. Vse te nagrade verjamem, da spodbujajo mlade glasbenike k odličnim izvedbam, k kakovosti in taki mladi čakajo tudi zdaj na nastop. Ohranjajo starejšo ljudsko glasbo z moškim večglasnim petjem in se oblačijo kot njihovi vzorniki. Prva viža bo, čeprav smo si različni, glasbo, priredbo in besedilo je napisala Vera Šulinc, ki je tudi avtorica besedila za drugo vižo, Super kmet. Glasbo je napisal Igor Podpečan, priredbo pa ansambl Murni. Pikov 20 pa krav, od suvinci grad, to sem bol.
vrag. Srečna tista, ki me ujela bo i res bo dober šlo. Ne vem, če kako bom dobil. Vrskajva naprej po zgodovini. Kdaj je bil zgrajen Vurberški grad? V 12. stoletju kot vojaška utrdba. V 17. stoletju so ga Herberštajni spremenili v lovski dvorec. V njihov lovski revir je sodilo tudi obsežno bobrišče. Leta 1643 so uplenili bobra, težkega celo 40 kilogramov. No, to je pa kar bila trofeja, ne? Ja, pred drugo svetovno vojno, pa kolikor berem, je bil Vurberk zelo znan kot evropsko zdravilišče za pljučne bolezni. Vodil ga je ruski rdeči križ, delovalo pa je od leta 1919 pa vse do druge svetovne vojne. V tem času je imel Vurberk velik pomen za takratno kraljevino Jugoslavije. Po vojni, kolikor vem, je bil grad požgan, ostalo je torej samo obzidje. Kako to, da ste se odločili za festival prav ob tem obzidju? Ker je njegova preteklost del nas, domačinov. Zato uživljamo vsaj grajsko dvorišče. Čudovito, atraktivno je, pa tudi akustično. Pa še prekrasno lego ima. Čudovit pogled na Dravsko polje. Ja, v enem vaših biltenov sem tudi prebrala. Sonce je zahajalo. Mislim, da se počasi že to dogaja. In v polmraku so ob prižigajočih se lučih zidovi Vurberškega gradu dobivali sijaj davnih časov. Mislim, da je tudi za televizijske gledalce najbrž zanimivo, sploh če pogledajo na začetku festival, potem pa proti koncu. Najprej smo pri svetlem, potem smo pa v temi o prižganih reflektorjih. To je tudi nekaj posebnega, se mi zdi. Ne vem, če kateri festival na ta način doživlja to svoje podnebje. Ampak letos bo tudi tako, tudi bo tema, še prej pa bomo slišali marsikaj. Zdaj, na primer, kako je srečen fantič, za katerega je glasbo napisal Niko Poles. Za drugo srce naj vodite pa Matjaž Perenič, ki je tudi avtor obeh besedil. Obe priredbi sta delo trija, ki je zdaj na vrsti. To je Brkinski trio. Čuvat znaš, lahko drugim kaj daš. Enim preveč, drugim nič, kakor ptič. V življenju sem srečen fantič. Ti moj deklič in mi dva do neba uži.
sva svojo si srečo našla. To je ta sreča, ko skupaj držiš v oči, gledaš neba mi žiš. Nama zgoraj, mi vas podaj. Se za okno skrije i mi zgine daleč proč. Naj bo mraz vročina, mi dva zunco ne zaspiva. Pozno v noč objeda, odletiva daleč proč. Sreča v življenju je to, kar imaš, in če to čuvaš, znaš, a to drugim kaj daš. Enim preveč, drugim nič, kakor ptič v življenju sem srečen fantič. Ti moj deklič in mi dva do neba, v življenju sva svojo si srečo našla. To je ta sreča, ko skupaj držiš v oči, gledaš neba mi žiš. Sem sam, da ne bom mal bil resen, da ne izrepam ta komad, ki bo hmali, tle pomlad. Eko baby, tle rima, čista prima, brez persila, na YouTube, brez vinila, jaz in ti, ku princ in vila, vsak dan sladke so nijanse, makarena, nema šanse, s tabo me v sanjenu esi, pruti sunci v eni kvesi. In ko se svet odpre, srce prevzame vse, zato naj vodite, da se nam svet odpre, ker tam je tvoj izvir. Ko pride dan ali večer in tam boš našla mir, srce naj vodite. Zadnje cajte preveč mislim, kjer hudič možgane kisa, srce mi pušča več otisa. Zato prijatu čuvej, brata, nej ne zmede, te kravata vsaka duša je bogata. Moj vzor so mama, tata, ti v mraki, kusmo sama, gor po klanci, dva koraka, v en mi leti, druga plata, tu je tu, za konc komada, kuker profi, zmiram fresh, rabam flash, jaz rabam cash, jaz pišem zate vsak na veš, v dosti barvah, nikdar veš in rimam, limam, flikam ure, šulstvi sem del te kulture, pišem stili, pišem šusi, proti sunci, v en mi kvasi. Ker brata mi odpreš, po noči dobro veš, ko se že trdno spi, živim se ti ne zdi. In zjutraj s tabo spet, v svet iskat grem cvet, srce naj vodite,
da se na svet odpre. Seveda to grajsko dvorišče, kadar je Vurberški festival, pridobiva vsakič tudi drugačno podobo. In za to skrbi že 19 let gospod Jože Napotnik. Želel je Sloveniji približati na likovni način lepote Vurberka. Ja. Najlepše, kar se pa lahko organizatorjem zgodi, je zagotovo lepo vreme. In v glavnem je bilo razen 13. Takrat nas je pa pregnalo na Ptuj. Tukaj na odru je deževalo, ampak to ni, ne gre za to, da bi bili vraževerni, kajti nekajkrat smo bili tudi v Desterniku pa v Staršah. Res je. Ja, eno je vreme, drugo pa spomini na prvi festival. Za nesenjaki, kakršni pač smo, smo prvič postavili kar tribuno iz gradbenih odrov. Še zdaleč si nismo predstavljali, da bo na prireditev na prvi festival prišlo toliko ljudi. Seveda smo bili veseli prav vseh. Trepetali smo in hvala Bogu, nič se ni zgodilo. Naslednji festival je spet množica obiskovalcev, tako da na tem dvorišču včasih ni bilo prostora za vse. Je bilo tudi to dvorišče in ta festival izziv, da ste začeli pripravljati še več drugačnih in drugih prireditev? Seveda, tradicionalno pripravljamo tudi srečanje pevskih zborov. Tukaj nagrado se dogaja Srednjeveški dan na Vurberku. Naše gledališko društvo pa predstavi tudi gledališko predstavo. Tukaj nagrado ali pa v kulturnem domu. In tudi veliko koncertov napolni tale naš grajski auditorij. Ja, druženje ob glasbi je vedno polnjenje naših baterij, se mi zdi. In za njo se torej velja potruditi in zato naj kar nastajajo novi valčki, nove polke, da bo veselje. Tega so pa vesele tudi radijske postaje. Tako je. Predstavniki Radija 94 Postojna, Radio Ptuj, Prlek Ormož, Tom Ljubljana, Radija Velenje, Triglav Jesenice in Štajerski val bodo tudi letos izbrali najboljšo skladbo. Do takrat pa bomo slišali še nekaj viš. Besedilo Če bi jaz tebe imel, Vere Šulinc, je uglasbil in priredil Rok Švab. Za Urco ali dve je tekst prispeval Damjan Pasarič, glasbo Tomi Majcen, ki se je za priredbo združil s Klateži. Če bi jaz tebe imel, z nasmihom bi se prebujal, znova bi vse začil, življenja bi ne zamujal. Če bi jaz tebe imel, ljubezen bi ti ponujal, za te samo živil, če tebe bi jaz imel. Ti pa ne viš, drago dekle, da to pisem pojem le za te. In da se mi trga srci, ker že s fantom babi ta svate. Ti pa ne viš, drago dekle, ker te dolgo že molčim. Jaz bom sam in žalosten, ti pa bodi srečna z njim. Zavpil na glas, ko boš pred oltarjem stala.
bi biti jaz, taki mu boš prstan dala. Spet si nasmih nadil, čeprav duša bo jokala. Vidno si bom želil, da tebe bi jaz imel. Ti pa ne viš, drago dekle, da to pisem pojem le za te. In da se mi trga srce, ker že s fantom vabi ta svate. Ti pa ne viš, drago dekle, ker predolgo že molči. Jaz bom sam in žalosten, ti pa bodi srečna z njim, ti pa bodi srečna z njim. Če bi smile usnice poljube risale, dosti bi raziskovali in te malo požgečkali, tega pa dekle otipaš se. Bi nekoč bi se predala in ljubezen mi priznala, a pri tebi to počasi gre. Enkrat za si drugič proti, zdaj me to že malo moti. Daj dekle odloči enkrat se. Urco ali dve, čakal bom še dekle. Potim očel, drugi dal svoje bom. Urco, aj vi, čas odštiva se že. Postaje vlak, moj odpeljal ti je. Mi priznala, a pri tebi to počasi gre. Enkrat za si drugič proti, zdaj me to že malo moti. Daj dekle odloči enkrat se. Urco, aj vi, čakal bom še dekle. Močel, drugi dal svoje bom srce. Urco, aj dve, čas odštiva se že. Spostaje vlak, moj odpeljal ti je. Štiva se že. Postaje vlak, moj odpeljal ti je. Postaje vlak, moj odpeljal ti je. Na gradbenem odru so torej sedeli obiskovalci prvega festivala, na drugem pa že na lesenih klopeh, ne? Ja,
To je bil velik korak, potrebno je bilo najti denar, tega vemo, ni vedno dovolj, ampak priskočila nam je na pomoč občina Maribor, kamor je takrat sodil Vurberg. Ampak eno leto se pa spomnim, da sva tule zajela sapo in takole diagonalno od mene bi rekla, kaj pa bo, kaj pa bilo takrat, ne? Res, tresk, del tribune se je malce nagnil, samo prisebnosti obiskovalcem in varnostnikom se lahko zahvalimo, brez panike smo lahko prireditev nadaljevali nemoteno dalje. Naslednje leto pa je občina Duplek poskrbila za nove tribune, varne in tudi vi sedite nocoj na njih. In obiskovalci so tako domačini kot pravzaprav ljubitelji narodno-zabavne glasbe iz vse Slovenije. Na prvih festivalih sicer ni bilo tako. Na prireditev so prišli domačini in okoličani, danes pa, oziroma kasneje, avtobusni obiskovalci posameznih ansamblov prav iz vse Slovenije. In prav obiskovalci imajo tudi možnost glasovati. Tako se potem združijo glasovi, na koncu seveda morajo obiskovalci obkrožiti ansambl, ki jim je bil najbolj všeč. In potem se ti glasovi prištejejo k temu, kar bodo rekli člani strokovne komisije in seveda predstavniki radijskih postaj Slovenije. In tako bomo prišli do bronastega, srebrnega in zlatega zmaja. Morda bodo med prijemniki tudi ansambl, ki bo najprej zapel in zaigral Srce v hiši je. Na besedilo Fanike Požek uglasbil in priredil ga je Jernej Kolar. Ključ srca je opisala Urška Lesjak, glasbo in priredbo je dodal Gregor Gramc. Ansambl Jerneja Kolarja. Thank you.
marsikaj času se pozabile na kruh domačine. Na to ognjišče in ljubizen, ki sami vas najbrezni. Ljubezenika je posebnega, dotakniti se je ne da. Dotakne se le naših src in tam si gnezdo ustvari. Vsakdo se zaljubi kdaj, če je sin je ali maj. Saj za vsako se srci najde ključ, ki ga odpre. Sto dom postane in van položiš ljubizen srečo sli. Dobro viš, da s taboj je nekdo, ki vsak dan ljubi te zares močno. Si dozori, ustvari svoje pota in gori. Se zdaj presrečno je dekle, ki fant odklenil mi je srci. Pride čas, ko gnizdo dom postane in van položiš ljubizen srečo smih. Dobro piš, da s taboj je nekdo, ki vsak dan ljubi te zares močno. Dobro viš, da s taboj je nekdo, vsak dan ljubi te zares močno. Prvi spomini na Vurberk kot pomemben kraj segajo pravzaprav že kar nekaj stoletij nazaj, ne? Res je, že ob koncu srednjega veka je bil Vurberk eno najpomembnejši in največji zemljiški posesti na slovenskem Štajerskem. Danes je Vurberk majhen, idilični kraj, kjer pa živite prijazni ljudje. In kako bi rekel zdaj, kako naj pridemo najhitreje, najlepše do vas? Vurberk leži na jugu Slovenskih goric, v sredini med Mariborom in Ptujem ob reki Dravi. Tu nas živi okrog 400 ljudi, sodimo pa v občino Dupljak. Zanimivo pa je, da kar pogosto romamo iz občine v občino. Čakaj, kako pa to misliš? Nekoč smo imeli svojo občino, potem smo bili v občini Ptuj, potem v mariborskih občinah Pobrežje in Tezno, danes pa v občini Dupljak. Pa še nekaj bi želel povedati. Neposredni bližini je tudi najvišji vrh Slovenskih goric, Grmada, 462 metrov nadmorske višine. Pa greste kdaj tja gor? Kar pogosto. Še posebej je zanimivo 1. maja, ko pripravljamo tradicionalni pohod na Grmado. Na poti, ki je dolga 9 km, obiščemo tudi najvišji vrh mestne občine Ptuj. Že grem z vami. Na, morda se vam pa res kdaj pridružim. Hvala lepa, ko mi bo bolj zahodit. Besedilo, glasba in priredba za polko. Že grem. Jani Lipičnik. Najlepši roman je pa napisala Sintija Leva Bukovnik. Glasbo in priredbo je dodal Marko Mikiš. Tule so klapovihi.
ti, ljuba moja ženka, sem svant izmenjen spet. Če takoj me ne ubogaš, te pošljem vrabce štit. A jaz ne morem, daj, ne morem, daj, ne morem, moja, saj bom. No, saj bom, pošlo? Saj bom, saj bom. Že grim, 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 že grim. No pa je šel, se girozil, nasikal druza, meseca dva. Moja mami, sem s fanti zamenjen spet. Če takoj me ne ubogaš, te pošljem vrabce štit. A jaz ne morem, ne morem, no, ne morem, moja. Saj bom, saj boš, saj bom, če ne, saj bom, saj bom. Že grim, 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 že grim. No pa je šel, še kr polzim, se soba svitju sa in lesketa. Ta stvar je nalezljiva, jo še traktor staknil je. Hotel sem z njim orati, pa nikakor mi ne užge. O traktor, a si tudi, ti s fanti zmenjen spet. Če takoj me ne ubogaš, te pošljem vrabce štit. Jaz pa ne morem, moreš, ne morem, moreš, ne morem, no ja. Saj bom, saj boš, saj bom, saj boš, saj bom, saj bom. Že grim, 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 že grim. No pa je vžgal, je vžgal, ni vozora, sadi vori snozil, zora vše dva, sosedova travnika. Zven strasti bedi nad nama, komaj te poznam, a vedi nisi več sama. Pesme tulje učutim v sebi, koža most je za mravljic pohod. Za me postala si najlepša pravljica, za te zdaj napisal bom roman, ki se ne konča. Kot z bilim konjem pric, branil te bom zla, zgradil najlepše dneve, pazil bom do vse do tja, kjer si je luč sveta. Z mano boš srečna odšla. Ljubezni tvoje. Ljubim te, ko ptica ljubi krila, vila
nama je blagoslov. Za me postala si najlepša pravljica, za te zdaj napisal bom roman, ki se ne konča. Kot s belim konjem pric, branil te bom zla, zgradil najlepše dneve. Pazil bom do sedo tja, kjer si je luč sveta, z mano boš srečna odšla. Belim konjem princ, branil te bom zla, zgradil najlepše dneve. Pazil bom do sedo tja, kjer si je luč sveta, z mano boš srečna odšla. Pazil bom do sedo tja, kjer si je luč sveta, z mano boš srečna odšla. Del scene sva včasih tudi mi dva. Včasih sva oblečena v narodne noše, bila sva že v grajskih oblačilih. Včasih pa se oblečeva, kar takole bom rekla, v oblačila navadna, ampak pri tem pa vseeno potrebujeva na svet. In kar dobro nama svetuje stilistka Vesna Jurež. Hvala, Vesna. Zdaj pa znova po vašem kraju. Ustaviva se morda še pod gradom. Cerkev je zagotovo zelo zanimiva. Ja, in vedno je bila tesno povezana z njim. Prvotna cerkev, ki je bila veliko manjša, je bila posvečena svetemu Miklavžu, zavetniku splavarjev. Današnja cerkev pa je posvečena Devici Marije Vnebovzeti in prav letos praznuje 240-letnico. Na naš praznik, to je 15. avgusta, se zgrinja množica sodobnih romarjev. Zanimivo je pogledati to romanje, pa tudi cerkev je vredna ogleda. Še posebej križev pot, krstni kamen in pa tudi oltar Device Marije. Pa seveda čarobni pogled z tega Vurberškega gradu. Ja, če ne bi že na začetku povedala, da si član turističnega društva Vurberk, bi nam zdaj postalo jasno, kaj ne? Povabil nas je in hvala lepa za povabilo. Pridemo na ogled. Z glasbo pa se zdaj selimo na Notranjsko. In sicer Andrej Logar je avtor obeh glasb in priredb ter besedila druge skladbe Srce mi bije za te. Za prvo, Plesala bi, pa je besedilo napisal Matej Kocijančič. Ansambl Maj. Rada bi spet se vrtila, dokler se dan ne zbudi. Srečna bila bi vesela, svet plesal bi pred očmi. Fanta bi stisnila k sebi, on bi bil lep kot ti sam. Krilo po zraku frčalo bi mi, bilo srce bi lezan. Plesala bi Ani junaka, ki bi na ples me peljal. Srček na enega čaka, on pa za šankom bi zdal. Plesala bi polko in valček, step, diksi in ča-ča-ča. Jaz bi njegova bila, on pa moj, ampak plesati ne zna. Če danes fantje plesali bi še, bi fant povabil na ples dekle. Sonoč bi z njo se vrtil, jo za slovo objel. Nekoč na ples fant bi punco peljal in za slovo ji bolj
ljubček dal. Zdaj tistih časov več ni, jaz pa plesala bi. Rada bi spit se vrtila, dokler se dan ne zbudi. Srečna bila bi vesela, svet plesal bi pred očmi. Fanta bi stisnila k sebi, on bi bil lep kot ti sam. Krilo po zraku frčalo bi mi, bilo srce bi lezal. Če danes fantje plesali bi še, bi fan povabil na ples dekle. So noč bi z njo se vrtel, jo za sobo objel. Nekoč na ples fan bi punco peljal in za slovo ji poljubček dal. Zdaj tistih časov več ni, jaz pa plesala bi. Zdaj tistih časov več ni, jaz pa ko časih plesala bi. Spomnim večera, ko sva si padla v objem. Dolgo v noč sva bedila, dobil tvoj poljub sem iskren. So dnevi postajali leta, živela sva kot pravljici. Jaz sem se spremenil očeta, a lepi so dnevi odšli. Še vedno bije mi za te, očel bi s teboj na konec sveta. Vrtiš se po nebu, odganjaš oblake, z menoj na teme misli ta še dva. Je pil melodijo, takrat če zadnjič slovo. Rekl sem z Bogom adijo, z viharjem veselje je šlo. Srce še vedno bije mi za te. Očel bi s teboj na konec sveta. Vrtiš se po nebu, odganjaš oblake. Z menoj na tebe mislita še dva. Srce še vedno bije mi za te. Oblake, z menoj na tebe mislita še dva. Z menoj na tebe mislita še dva. O
Ob turističnem društvu Vurberk verjamem, da so v vašem kraju aktivna tudi druga društva, katera pravzaprav? Še posebej gledališko društvo, ki nadaljuje več stoletno tradicijo dramske dejavnosti tukaj pri nas. In vsako leto se predstavijo tukaj na gradu ali pa v kulturnem domu. Pa tudi društvo upokojence prispeva svoj delež k prepoznavnosti kraja. Tradicionalno namreč pripravljajo srečanje ljudskih pevcev in godcev. Prej si omenil besedo in gledališče in na tem festivalu so tudi v ospredju na nek način v glasbene misli. In to ocenjuje komisija, ki ima tak tenek posluh za besedila in seveda tudi srce zanje. Kdo je letos v komisiji? To so novinarka Asja Matjaž, predstavnica Društva slovenskih pesnikov Mateja Mohar in pa predstavnica našega društva Milena Toplak. Društva kot spodbujevalci druženja so vedno bila in verjamem, da tudi vedno bodo nepogrešljivi del življenja, tako na vasih kot v mestih. Rojevajo se prijateljstva in tudi ljubezni in od tukaj ni daleč do pristana, tudi zakonskega. Besedilo za Moj pristan je napisala Fanika Požek, glasbo in priredbo Tomaž Kastelic. Te nimam rad, je ubesedil Matej Kocijančič, note je dodal Marjan Turk. Ansambel Prva liga. Moj pristan, vsak trenutek in vsak nov dan, je oaza tihe sreče, vse bogatstvo, kar ima. Moj je dom, tvoj objem in smehljaj otrok. Češnja, ki se v cvet odene, ptica, ki zapoje mi. Ko se da ni, meni dovolj, topla je dlan, misl, da nisem nikdar sam. Grejemo se z eno odejo, pod njo je lep vsak dan. Ko z doma grem, pa v srcu vem, da se bom vedno vrnil k vam. Kupil ne bo, svet me nikoli, ne za denar zlato. Čas, ptice z gnezda se razleti, svet jih vabi v krog življenja, vsak za sanja mi kam gre. Jaz in ti, sama bova čez nekaj let, dneve štela in čakala, da za kratek čas domov pridejo spet. Meni dovolj, topla je dlan, misl, da nisem nikdar sam. Grejemo se z eno odejo, pod njo je lep vsak dan. Ko z doma grem, pa v srcu vem, da se bom vedno vrnil k vam. Kupil ne bo, svet me nikoli, ne za denar zlato. Ko z doma grem, pa v srcu vem, da se bom vedno vrnil k vam. Kupil ne bo, svet me nikoli, ne za denar zlato. Kupil ne bo, svet me nikoli, ne za denar zlato. Thank you.
Mila bi me rada, da bil bi vedno tvoj, da ko ne bova mlada, bi še bila z menoj. Bi strastno me ljubila, skrbno razvajala, z menoj okrog hodila in me poljubljala, me poljubljala. Saj vem, da bi mi dala vse, kar bi hotel, vsak dan pri meni spala, če bi si le želel. Bi z mano se smejala, mi kuštrala lase, jaz pa povem ti mala, tako naprej ne gre. Ko prvič te zagledam, ti rečem v obraz, kar drugega si zberi, z menoj zapravljaš čas. Gotovo, kje je kakšen, ki lep je in bogat, kar hitro ga poišči, ker jaz te nimam rad. Bi me rada do konca svojih dni, da bi postal navada v tvoji posteli. Za mene bi borila se kakor divja zver in drugim govorila, da moja boš večer. Saj vem, da bi mi dala vse, kar bi hotel, vsak dan pri meni spala, če bi si le želel. Bi z mano se smejala, mi kuštrala lase, jaz pa povem ti mala, tako naprej ne gre. Ko prvič te zagledam, ti rečem v obraz, kar drugega si zberi, z menoj zapravljaš čas. Gotovo, kje je kakšen, ki lep je in bogat, kar hitro ga poišči, ker jaz te nimam rad. Kar hitro ga poišči, ker jaz te nimam rad. Ob 25-letnici je seveda čas tudi za statistiko. Najprej, koliko različnih ansamblov je nastopilo na festivalu? Skoraj ne morem verjeti. 195. In te visoke številke smo izjemno veseli. Kaj pa avtorjev? Tudi ta podatek imamo. Besedilo je prispevalo 105 piscev, glasbo pa ustvarilo 124 avtorjev. Je bila kateremu narodno-zabavnemu ansamblu prav nastop tukaj in nagrada odskočna deska v narodno-zabavno-glasbeni svet? Lahko rečem, da v skoraj polovici. Še posebej pa smo ponosni, da so svojo uspešno glasbeno pot začeli prav tukaj na Vurberku ansambli Modrijani, Spev, Akordi, Nemir, Biseri, pa še bi lahko našteval. Ja, ljubiteljica Vurberškega festivala je zapisala pred leti, Vurberk je zrasel iz skromnih začetkov, vendar je do danes prispeval mnogo draguljev v zakladnico slovenske domače glasbe, ki bodo še leta ostali pripeti na srce njenih oboževalcev. Koliko novih viš ste morda že tudi prešteli, je dobila Slovenija prej na kasetah, zdaj na CD ploščkih, kar je izdala nacionalna RTV hiša? Tudi ta podatek imamo. Slovensko zakladnico narodno-zabavne glasbe smo obogatili s 650 novimi vižami. Na to smo še posebej ponosni. Lepo. In vedno med prvim tekmovalnim delom, tem potem razglasitvijo rezultatov, nam delajo kratek čas znani ansambli. Tudi teh je bilo veliko, ampak najbrž jih ne moremo vseh našteti, ne? Prav gotovo vseh ne. Omenim najle legendarni ansambl Lojzeta Slaka, pa Fantes Praprotna, ansambl Braneta Klavžarja, Igor in Zlati zvoki so bili z nami. In po odskoku v svet narodno-zabavne glasbe po Vurberškem festivalu tudi Modrijani pa Spev. Ponosni pa smo tudi na to, da smo spodbudili veliko mladih na igranje na diatonično harmoniko ter študij glasbe in petja. In zato je tudi kakovost iz leta v leto boljša. Ja, 10. ansambl in še 4 nove viže so pred nami. Obe besedili, glasbi in priredbi, je ustvarila Vera Šulinc. Prva skladba je Ča-ča-ča, druga pa Prelomljena obljuba. Ansambl Frajerke. Pošel je proti
klečali, frizura prav tako in snežno beli srajci je zgledal kar lepo. Potem pa sem spoznala, čemu oprava ta, on rad z menoj bi plesal ča-ča-ča. Čuj ti pa kakšen ča-ča-ča, ča-ča-ča, ča-ča, saj to ni plezaš, ta je ta, ča-ča-ča. Na polko mi prisegamo, vrtimo se in vriskamo. Čuj ti pa kakšen ča-ča-ča, ča-ča-ča, ča-ča, jaz sem vesela frajerka, ča-ča-ča. Na krilih polke poletim in se življenja veselim. Potem pa kar začela, na polko ga vrtit, se malo je upiral, potem pa se je vdal, da polka je najboljša, je priznal. Čuj ti pa kakšen ča-ča-ča, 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 saj to ni plezaš, ta je ta, ča-ča-ča. Na polko mi prisegamo, vrtimo se in vriskamo. Čuj ti pa kakšen ča-ča-ča, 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 jaz sem vesela frajerka, ča-ča-ča. Čuj ti pa kakšen ča-ča-ča, ča-ča-ča, ča-ča, jaz sem vesela frajerka, ča-ča-ča. Na krilih polke poletim in se življenja veselim, ča-ča-ča. Čez noč
Nagrade. Občinstvo in komisije seveda določajo nagrade, ampak zanje je potreben tudi denarček. No, Res je, brez svinka tudi na Vurberku ne gre. Tako je. Naši pokrovitelji so občina Duplek, original harmonika Rutar in generalni pokrovitelj trgovine Jager. Svoj prispevek pa so dodali še Radio Tednik Ptuj, Murski val, Naš čas Velenje in Radio Prlek Ormož. Jaz pa naj povem, strokovna komisija, ki že leta in leta pravzaprav v tej sestavi se odloča in posluša in potem reče, kdo je res tisti naj in kdo je takoj za naj. Ne? Letos so člani muzikolog, pevec v različnih glasbenih sestavih, tudi nekdani član Slovenskega okteta. Do upokojitve glasbeni urednik na Radiu Slovenija Tomaž Tozon. Glasbena pedagoginja, glasbena urednica na Radiu Maribor Urška Čop-Šmajgert, izkušen glasbenik in pedagog Jani Rednak, predstavnik ZKP RTV Tomaž Guček in vsestransko aktiven, tako na športnem kot kulturnem področju, sicer pa predstavnik odbora festivala Vurberk Konrad Toplak. Zahvaljujem se komisiji za strokovnost. Še posebej hvala pa Urški Čop-Šmajgert, ki nam je zvesta vseh 25 let. In čas je za poslednji tekmovalni melodiji. Besedilo, glasbo in priredbo je za Tisti večer ustvaril Iztok Halužan, Matic Lorberg pa je avtor vsega za muzikanta. Ansambel Zadetek.
muzikant, pismi pojem in igram. Z dobro družbo, kot ste vi, res najlepše se imam. Ko moj glas se oglasi in v srci zazveni, dobra volja vsem skrbi nadomesti. Vsaki dan, vsako noč, on sprehaja se pojuč, lipe viže pismice, poje vriska na vso moč. Lej veseli je fantič, pravi mali fič firič, nikdar slabo voljo ga ne spravi nič. Ko muzikant zapojem, tralalalala, pogleda vsak me prav veselo, spet viskalo se bo in pilo. Plesišče v ritmu zavrtilo, zato zapojmo skupaj, tralalalala, naj zdaj prekrasno se imamo. Ko muzikanti vam igramo, veselje s pesmijo podamo. Lepe viže pismice, pojem vriska na vso moč. Lej veseli je fantič, pravi mali fič firič, nikdar slabo voljo ga ne spravi nič. Ko muzikant zapojem, tralalalala, pogleda vsak me prav veselo, spet vriskalo se bo in pilo, plesišče v ritmu zavrtilo, zato zapojmo skupaj. Tralalalala, naj zdaj prekrasno se imamo. Ko muzikanti vam igramo, veselje s pismijo podamo. Zato zapojmo skupaj, tralalalala, naj zdaj prekrasno se imamo. Ko muzikanti vam igramo, veselje s pismijo podamo. Ko muzikanti vam igramo, veselje s pismijo podamo. Janez, verjamem, da je za vas, organizatorje Vurberškega festivala, tudi neke vrste zadetek, sodelovanje Šembici. Ne? To so predstavniki turističnega društva Podnanos, s katerimi se kar redno srečujete. Res je, ni bilo težko, dobri, prijazni, gostoljubni ljudje so to. In kot mnogi veste, je Podnanos rojstni kraj slovenske himne. Duhovnik Matija Vertovec je leta 1843 zaprosil Prešerna naj s pesmi hvalospev Vinski trti. In napisal je Zdravljico, uglasbil pa jo je v Podnanosu rojeni skladatelj Stanko Premr. In že 19-krat so v Podnanosu Šembici organizirali tudi Šembiško pomlad, na kateri se med drugim predstavijo tudi ansambli, ki bi želeli sodelovati na Vurberškem festivalu. Seveda komisija potem odloči, kdo bo in kdo ne. In letos je dobilo vstopnico, kot ste slišali, 11 ansamblov in spoznali smo 22 novih viš. Ja, in tako se je med nami in Šembici stkalo veliko prijateljstvo. Hvala vam, Šembici. Zdaj pa je tukaj seveda naloga tudi za občinstvo. In sicer verjamemo, da boste na glasovalne lističe, ki ste jih dobili, da boste na njih označili, obkrožili številko pred ansamblom, ki vas je najbolj navdušil. To bo seveda pripomoglo potem tudi k nagradi. Tukaj se bo še marsikaj dogajalo na odru, pa vendar, Janez, hvala lepa za kramljanje nocoj. Ida, trudil sem se biti dober gostitelj tebi, ansamblom in pa tudi občinstvo tukaj na Vurberškem grajskem dvorišču. Hvala jim za nove viže, seveda ansamblo, in hvala vsem tistim ansamblom, ki so 25 let bili z nami. Iskreno povedano, vedno je bilo zelo, zelo lepo. In tudi v nadaljevanju po.
Jaz bom vseeno še enkrat kasneje Janeza povabila na oder, ker mislim, da mora svojo nalogo opraviti do konca. Vedno sva tudi razglasitev rezultatov povedala skupaj in tudi letos mislim, da ne sme biti drugače. Prav, velja. Dobro. Tako, zdaj pa poglejmo naprej, kaj se nam bo zgodilo. Leto 2009, debitanti, plaketa Jožeta Šifrarja za najboljšo večglasno izvedbo in bronasti zmaj. 2010, Zlati zmaj, druga najboljša vokalna izvedba, obakrat na... Ne, sploh niso bili na Vurberku, ker je tukaj deževalo, temveč v Desterniku, ampak o 25. obletnici Vurberškega festivala imajo to priložnost, da so na tem odru kot gostje in tako pozdravljam v imenu vseh nas ansambl Akordi. Srečna in mlada sva rožice brala, valila takrat sva oba. Obidale rože so isto obima, da ljubile mene, da ljubim le njo. Minila so leta, že vnučke imava, a sreča minila ne bo. Bila je kresna noč, ko sredi belih rož si prvi dala mi poljubček vroč. Zdaj spet je kresna noč, spet fantje vriskajo, a ob spominih nama v srcu je toplo. Thank you.
ističe bile kresnice, vprašala me ljubi, me ljubi, al vara ti zna. Ko srična i mlada sva rožice brala, vrjela takrat sva oba. Kresna noč, ko sredi bilih rož si prvi dala mi poljubček vroč. Zdaj spet je kresna noč, spet fantje vriskajo, a ob spominih nam v srcu je toplo. Čeprav do jutra bom pod oknom stal, pa čeprav mi suta hlače bo držal. Na pragu zdaj posedam, naj sedila si, če tebe ne zagledam, še vse bom napil. Pa čeprav do jutra bom za šankom pil, pa čeprav do jutra jezo si hladil. Takrat, ko boš moja in nekoč bo tvoj, takrat bom računal bisto slabo noč. Hočeš, nočeš, moja boš, glavico zapiši si, sem ti nosil koše rož, bram ti želje iz oči. Hočeš, nočeš, moja boš, kar se sklenil, to dobim. Malo mi verjela boš, zimel, ki bojo kosi. Pa čeprav do jutra bom pod oknom stal, pa čeprav mi sulta hlače bo držal. Na pragu zdaj posedam, naj sedila si, če tebe ne zagledam, še vse bom napil. Pa čeprav do jutra bom za šanko pil, pa čeprav do jutra jezo si hladil. Takrat, ko boš moja in nekoč bom tvoj, takrat bom računal tisto slabo noč. Hočeš, nočeš, moja boš, glavico zapiši si, sem ti nosil koše rož, bral ti želje iz oči. Hočeš, nočeš, moja boš, kar se sklenil, to dobim. Malo mi verjela boš, zime, ki boju krozim. Prijatelji, čas prehitro beži, mimo je že polnoč, lahko noč, zunaj
saj se židila, dan še niče ni zaspal. Zopet bomo k vam prišli, lahko noč prijatelji. Skupaj na glas, lahko noč prijatelji, čas prehitro beži. Mimo je že polnoč, lahko noč, zunaj se židila dan, še niče ni zaspal. Zopet bomo k vam prišli, lahko noč prijatelji. Zopet bomo k vam prišli, lahko noč prijatelji. Day.
Слухай моє пісні, спомінь мене, мой дорогий дом. Запитав наші лепі собесіді, озвання як от мой домачий звон. Hvala akordom za zdaj. Zdaj pa še en gostujoči ansambl imamo. Ta je pa leta 2012 dobil nagrade. Strokovna komisija mu je prisodila največ točk, plaketo Lojzeta Slaka za najboljšo izvedbo. Melodija Ujeti se ne pustim je bila najbolj všeč radijskim postajam. Navdušila je tudi občinstvo in tako so dobili Zlatega zmaja. In iz Mokronoga je to ansambl, ki bo zdaj le z nami, Nemir. Ти рожи любиш ты святия, не треба велико беси. Ješ jutrom se ti se zbudijo, doma so najboljši ljudi. Ješ starši se radi imajo, otroci so vredni zlata. Ješ praznik v hiši poznajo, se sreča vse dneve smehlja. Dila z veseljem se dini, dor s dilom ustvarja si sanje, brez vsaki dolgov le živi. Dor nima nič grehov na duši, na večer brezkrbno zaspi. Dor si jutraj zbudi se spoljubi, ljubizem mu kaže poti. Zveseno je mnogo modrosti sveta. Vsi verzi nekdani pa vsem so nam dragi, ker vsaka je misel prišla iz srca. Yeah.
je mišaljica in angelski obraz. Ti diklica mežika, ti hladen si kot mraz. Bi malo se mečkala, potem bih meni šla. Poroko bi hotila, čez mesec ajma dva. Med line gladke kudre je stvarnik snil zlatu. Mogoče pa že jutri hotila te ne bo. Koli to bo okoli, bom kuhal likal prav. Prijatelji le v sanjah, ga še na zobom dal. Umraj si kar užival, v miru brez skrbi. Prebikli sami skrival, žariče pomoči. Gotovo više časa, v dvoje zaživim. Zato še malo samo, se ujeti ne pustim. Kudre je stvarni stil zlatu. Mogoče pa že jutri hotila te ne bo. Koli to bo okoli, bom kuhal likal prav. S prijatelji le v sanjah, ga še na zobom dal. Umraj si kar užival, v miru brez skrbi. Pred iklicami skrival, žariče pomoči. Gotovo više časa, u dvoje zaživim. Zato še malo samo, se ujeti ne pustim. Še čas da u dvoje zaživi, zato še malo samo se ujeti ne pusti. Zato še malo samo se ujeti ne pusti. Prvi krat sem zaljubil se na pomlad. Mislil sem, da maritke narcise le zame zvedijo. Le kako videl bi, da ljubezen splakni in da rože, ki imajo cvetove, kratove nijo. Danes pa spet ljubezen srce je prišla. In čeprav je že daleč pomlad, in čeprav nisem več čisto mlad, čutim, da te imam srčno čakaj, da pomlad se vrne. Odpri srce mi, da ljubizni zrti. V jesenji zlati, zdaj želim ti dati. Ljubizem svoji, pomlad mi ti. Sem zaljubil se na pomlad, mislil sem, da mar
blizke, dar si se le same svetijo. Le kako videl bi, da ljubezen splahni in da rože, ki umaju v svetove grato venijo. Danes pa spet ljubezen srce je prišla in čeprav je že daleč pomlad in čeprav nisem več čisto mlad, čutim, da te imam srčno rad. Nikar ne čakaj, da pomlad se vrne, odpri srce mi, da ljubezni zdrti. Jesen mi zlati, zdaj želim ti dati ljubezen svojih pomladnih dni. Zlati, zdaj želim ti dati ljubezen svojih pomladnih dni. Na tvojem srcu je živni, kaj časa moj podpis, pri tebi pusteli pa se živi ti moj opis. Lagal bi, če bi rekel, da mi ni bilo lepo, saj skoraj nič bolilo ni in ni bilo hudo. Je zmanjkalo izgovorov in sit sem vprašal, če niso satali, da si me gledala za mal. Še sladek vonj koruze je postal plesniv in star. Jaz je rajni čas, da vprašam, če gre z mano pred oltar. A bi se poročila z mano, bi me imela za moža. Viš, moja mama rada, taša bi bila. A bi se poročila z mano in nosila prsta zla. Bi govorila vsem, moj mož je lep in mlad. Če riso satali, da si me gledala za mal. Še sladek vonj koruze je postal plesniv in star. Je skrajni čas, da vprašam, če gre z mano pred oltar. A bi se poročila z mano, bi me imela za moža. Viš, moja mama rada, taša bi bila. Se poročila z mano in nosila prsta zla, bi govorila vsem, moj mož je lep in mlad. Bi govorila vsem, moj mož je lep in mlad. Dear
tri želje imam, tri želje samo, bi rad da se ispolnijo. Veliko različnih želja je med nami, za zdravje, za srečo, ljubezen denar. Ne bi ostali brez upanja sami, do žlahtnosti našli bi smisel in čar. So eni bolj skromni, a drugi želijo preveč, da lahko izpolnilo bi se. A angeli moji še preden zaspijo, vedo, da tri želje postavljam na vse. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkrivam povsod. Da dom domovino in mojo družino pred slabim bi čuval Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bom sam že naprej šel kako. Le zanje me strah je, brez njih ne bi mogel, če čas bi prišel za slovo. Je kakor svilena preproga, ki Boža to laži, ko stopaš po njej. Življenji si sam, če imaš še nekoga, da lepim trenutkom ne zmanjka idej. So eni bolj skromni, a drugi želijo preveč, da lahko izpolnilo bi se. Angeli moji še preden zaspijo, vedo, da tri želje postavljam na vse. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkrivam povsod. Da dom domovino in mojo družino pred slavim bi čuval Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bom sam že naprej žel kako. Strahjem brez njih ne bi mogel, če čas bi prišel za slovo. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkrivam povsod. Da dom domovino in mojo družino pred slavim bi čuval Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bom sam že naprej žel kako. Zanje me strah je, brez njih ne bi mogel, če čas bi prišel za slovo. Zanje me strah je, brez njih ne bi mogel, če čas bi prišel za slovo. So peli samo tri želje imam, jaz jih imam več. A ste jih imeli kdaj organizatorji Vurberškega festivala tudi več? Verjetno ja, ampak jaz smo skromni, o željah dost ne razpravljamo. Ne, pač pa bova zdaj le povedala, da je čas za en krasen venček lepih melodij. To željo pa smo imeli na Vurberku. Ja, in tukaj gre za posebne viže, bova rekla, ki so bile v preteklosti tudi nagrajene. Nagrajena je tukaj na Vurberku in avtor teh viš je tudi nocoj z nami. Ja, on je tudi sodeloval, kolikor vem, na festivalih, ne vem koliko krat, svojim ansamblom. Svojim ansamblom, dvakrat, bil je na drugem Vurberškem festivalu in potem na jubilejnem 10. No, potem lahko zdaj poveva, da je avtor vseh teh viš, ki jih bomo zdaj le slišali v venčku, tudi on in lahko poveva, da bodo skupaj nastopili Nemirni akordi in Tine Lesjak. Sama spit sloniš ob oknu, veter boža ti lasi. Svoj obraz nastavlja soncu, tebi pa drhti srce.
poznanje, da tisti mladi princ sem jaz. Klopoteče klopota, klip, klap, klip, klop, klip, klap, klip, klap, klip, klop, klip, klap, klip, klap, klip, klop, a ptički žvrgolijo, z vinogradov bežijo. In jezno vprašajo, kdo klopota. Klip, klap, klip, klop, klip, klap, klip, klap, klip, klop. Nekdo z neba zašepeta, levite se igra. Že na pomlad nam ptički žvrgolijo, pismice pojejo tudi lepo. Že stoletja se tukaj učijo, ko si na vasi, fantje zapojo. In čez poletje vse tja do jeseni, ko ga deželi spi vse do zori. Ptički veseli so še podopili, urno klopote znaj spit se vrti. Šele takrat, ko vsi štirje smo zbrani, klita na okni slonijo, šope povijajo z nižno roko. Posode dan, temar, da za vselej vzel je nam. Si odšel v večni svet, tam kaj Bogu pesmi pet. Rad bi bil tako lepo, kot si znal leti samo. Zmizlijo čarovi srca tisočih ljudi. Si neskončno bil vesel, da se v glasbi razodil. Ko si pil iz nas srca, skupaj s fanti s praprot nam. Bogolin je od takrat, kar zapil si zadnji krat. Preslovi sa si odšel, zlati glas je onemil. A še v naši srci si, pisem tvoja še živi. In spomin ne bo zmledil, pismih večno bo živil. Thank you.
Чи зрічен сі весів, на весь глас бо запів, у тих опісен бо, чи тік дай Богу до, з гармоніка пірат, заіграв ще екран, до пісні поє рад, серцує багат. Да на зайві поті, Сагдан живім тако, кон на вечік небо. Ходіче кросно млад, нашу сел свой заклад, Дор пісмі поє рад, серцу є Бога. Запой, старі приятель, Сандоче з раме, дай сусіда об'яве. Дай на прейс, дай запой, старі приятель, на златі часи, воно з нами Запой, старі приятель, на златі часи, воно з нами ноцой. Hvala lepa akordom, hvala leta nemiru. Vidite, takole smo prišli skozi vse te krasne viže, šopka viž, smo prišli do tistega dela, ki ga vsi vedno po festivalih nestrpno čakamo. Ja, razglasitev rezultatov je to seveda, ampak vse eno leto smo bili, tako kot vsako leto, gostje turističnega društva Vurberg. In Janez, ti si bil letos gostitelj, sicer si vedno z menoj sodeloval na tem festivalu, ampak letos si bil v gostiteljski vlogi in prav lepo mislim, da si nas povabil v vaše kraje, v okoliške kraje in verjamem, da se bo občinstvo rado še kdaj vrnilo. Naj vas slišim tiste, ki niste tukaj doma, a boste še kdaj prišli na Vurberg? Seveda. In vem, da vsega nisi mogel sam, lahko si ideje si imel, ampak zadaj vedno človek potrebuje nekoga, ki še veliko naredi, ki je aktiven in tako naprej. In verjamem, da so ti izjemno hvaležni tudi člani turističnega društva Vurberg. In zato jih zdaj le kar vabim na oder. Hvala lepa. Hvala lepa, to je res veliko priznanje za mene, tudi presenečenje, nisem pričakoval kot tega. Prijatelji, moji Vurbržani, hvala vam. Hvala lepa. Najlepša hvala. No, takole, zdaj pa bi morda mi dva kar najreje pobegnila z odra. Ker sva tako vesela, ampak vseeno nalogo bova opravila do konca, kaj ne? Razglasitev rezultatov je zdaj čas. Boš, Janez, ti začel? Ti so v majnih rokah, tako da pozorno prisluhnite. Najprej bomo ocenili besedila oziroma ocena imava tukaj. Tričlanska komisija jih je skrbno pregledala in odločitev je takšna. Tretje najboljše besedilo na festivalu, napisal ga je Primož Kirič in to so Ptujske ulice v izvedbi ansambla Upanje. Oh.
Plakete in denarno nagrado bo izročil predstavnik turističnega društva Vurber, Konrad Toplak, zato ga prosim, da pride na oder. Prosim pa tudi avtorja Primoža Kiriča. Če ni avtorja, pa prosim potem predstavnika ansambla Upanje. Že prihaja. Je že tukaj? Ja, včasih. Tako. Torej, to je bilo tretje besedilo. Druga najboljše besedilo pa je Prelomljena obljuba. Avtorice Vera Šulinc, izvedle pa so jo Frajerke. Še ostajamo seveda pri besedilih. Za absolutno najboljše besedilo je žirija izbrala tekst Srce v hiši avtorja Faneke Požek v izvedbi ansambla Jerneja Kolarja. Plaketo in denarno nagrado v znesku 400 evrov podeljuje Konrad Toplak, predstavnik turističnega društva Vurber. Nagrada strokovne žirije za izvedbo v celoti, zato se podeli plaketo Lojzeta Slaka, podelil jo bo predstavnik RTV Slovenija Tomaž Guček, prejme pa jo ansambl Zadetek. In predlagam, da navdušenci in ansambl ostanete kar na odru, da ne bomo ponavljali zadev. Namreč naslednjo plaketo bo podelil Boštjan Najžar, predstavnik radija Prlek Ormož. Največ glasov za skladbo Tisti večer je prejel ansambl Zadetek. Malce bo treba počakati. Nagrada komisije predstavnikov radijskih postaj. Plaketo in denarno nagrado v znesku 700 evrov, ki si jo enakovredno delijo ansambl ter avtorji glasbe, besedila in priredbe bo podelil Andrej Bratoš, glasbeni urednik Radija 94 Postojna. Najboljša skladba je Super kmet avtorjev Igora Podpečana, Vere Šulinc in Igorja Podpečana v izvedbi ansambla Murni. Smo pri podelitvi plakete Jožeta Šifrarja za najboljšo večglasno vokalno izvedbo. Plaketo bo izročil pobudnik nagrade, Francis Mrekar, prejmejo pa ansambl Navihani muzikanti. Še tri nagrade, seštevek ocen strokovne komisije, komisije radijskih postaj in glasovanja občinstva. Tretja nagrada,
to je bronasti zmaj. Izročil ga bo predsednik turističnega društva Podnanos, Stojan Vitežnik. Prejel pa ga bo ansambl Murni. Druga nagrada je srebrni zmaj, kot veste. Podelil ga bo predsednik turističnega društva Vurberk, Niko Rojko. Prejme pa ga ansambl Navihani muzikanti. Ja, zdaj bi bil že čas za tistega najvišjega zmaja. Morda malce počakamo, pa da povabiva na oder umetnico, ki te čudovite skulpture tudi izdeluje. No, co je z nami, vabiva jo na oder, gospod Bernardo Kovačič. Hvala za dobre želje. Obeležena tudi ta lepa, čestitljiva obletnica in še enkrat uspešno delo naprej. Pa hvala za vam to čas. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Bernarda. Res sem vesel tega priznanja, tega vurberškega zmaja, ki bo res krasil našo dnevno sobo doma. Hvala lepa še enkrat. Hvala lepa. Iskrena hvala. No, tole je pa res eno najlepših priznanj in tudi v naši dnevni sobi bo tale zmajček, piše 25 let. Iskrena vam hvala. To je res lepo, veliko darilo, bom rekla. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Ja, to je krasen spomin pravzaprav na prehojene poti, ki sva jih skupaj tukaj le doživela. Janez, a najprej se posloviva od občinstva in potem poveva, kdo je dobil zlatega zmaja? Ja, mislim, da je ne? Tako najbolje. Tako, ja. Kaj ti potem boste seveda te zlate zmaje tudi lahko poslušali. Vse, ker vsak med član ansambla je zlat. Ampak zdaj je čas, da rečeva še pred tem, da se nama zdi več glasno petje kot ena sladica na torti. Torta pa je frajtonarica. Zagotovo. Ta harmonika, ki z drugimi instrumenti tako ubrano tke melodije za pozorna ušesa in za vse ljudi odprtega srca. In to ste zagotovo tudi vsi vi danes tukaj in vsi poslušalci in gledalci v preteklih 24 letih. Kolega z Radija Celje je zapisal, vurberški festivali morajo ostati prazniki, ki se jih ne bomo veselili samo zaradi dobre glasbe, ampak tudi zaradi vsega drugega, kar imajo. Hvala za te spodbudne misli, gospod Tone Vrabel.
Spoštovano občinstvo, hvala vam za zvestobo. Verjamem, da smo dobro zapisani v vaših srcih. Besede konec ne rad uporabljam, toda s kolegico Ido sva prišla na cilj do 25. festivala. Vurberški festivali bodo zagotovo še dalje. Toda midva danes končujeva na eno zgodbo. Popisujeva zadnji list. Ja, ja, ne, smačkano. No, tak, zdaj pa še mene stisnilo. Ja, ti lahko. Pogledam v njegove oči in potem v svojo dušo in resnično sem tudi jaz, hvala lepa, res sem ti hvaležna, ker si me povabil k sodelovanju. Prekrasna leta sem preživela na Vurberškem festivalu z vsem občinstvom, ki ga je toliko vedno bilo, s to pozitivno energijo, ki ste jo dajali nama. Mi dva sva se trudila po svojih močeh vračati to energijo. Še enkrat, hvala lepa vsem. Hvala lepa seveda tudi poslušalcem Radija Maribor, ki so bili vsaka leta z nami, pa televizijskim gledalcem Mariborske televizije Tele-M in Slovenske nacionalne televizije Televizije Slovenija 1 oziroma 2. Skratka, brez vseh vas bi tudi nas ne moglo biti. Ne? Točno tako. In samo še tole na koncu. Vurberk, hvala ti za vse. Hvala lepa. Vurberk je bil res pravi zadetek, ker so danes že dobivali toliko nagrad, smem to uporabiti, kaj ne? Ja. No, in tukaj so še navijači, ki so tole podprli, kar sem rekla. In čas je za zlatega zmaja. Predal ga bo seveda župan občine Duplek, gospod Mitja Horvat. Vi boste tudi slišali eno od njihovih viš. Zlatega zmaja pa prejme ansambl Zadetek. Hvala lepa še enkrat vsem. Srečno pot domov in uživajte ob tistem večeru z ansamblom Zadetek. Lahko noč. Moje ga.
Ljubinko, zagledam te tam, ti rečem, rad te imam, nikoli in nikdar te več ne dam. In ko zagledam,